Moje ime je Urška Sušnik Pivk in prihajam iz Lajovic Tube. V Tubi sem mečkano manj kot 3 leta in skrbim za marketing, podporo trženju in pa projektno pisarno. Trenutno je Tuba vključena v 3 evropske projekte in eden od teh je tudi Vailr, katerega Tuba tudi koordinira. Že samo ime Vailr nam pove, da je to sestavljenka iz 2 besed. Prva je way kot sirotka, druga layer kot plast, to pomeni plast sirotke. Za začetek vam bom najprej predstavila malo naše podjetje in nadaljevala s projektom. Tuba je staroslovensko podjetje, locirano je v samem središču Ljubljane. Smo člani Impact International skupine, ki je locirana v Avstraliji. Lastnik Impacta je v bistvu Slovenec, ki je po drugi svetovni vojni odšel v Avstralijo. Svoje poslovne prostore proizvodnje imamo tudi v Indoneziji in pa pisarno na Japonskem. Poleg tega pa še proizvodnjo v Sloveniji. V Sloveniji delamo v bistvu za Impact samo aluminijaste in laminatne tube. V Indoneziji pa izdelujejo aluminijaste tube, na Japonskem pa je samo pisarna. Nekaj statistike o podjetju. Podjetje je bilo ustanovljeno leta 1925. Potem smo prišli po drugi svetovni vojni pod državno oblast in leta 1994 nazaj v roke v bistvu družini Lajovic, njihovem podjetju Impact International. Trenutno zaposlujemo 108 oseb, imamo vse te sledeče certifikate in pa eden izmed zelo pomembnih certifikatov, ki je trenutno v postopku pridobitve. Za nas je ta standard ISO 15378, ki je predvsem za embalažo za medicinske izdelke. Na hitro, kaj je naša vizija in poslanstvo, da postanemo prepoznaven in cenjen evropski ponudnik celostnih in inovativnih rešitev na področju fleksibilne embalaže. To pomeni na področju tub. Malo statistike o naši prodaji. Na katera področja največ prodajamo? Največ prodajamo na področje farmacije, približno 40%, potem sledi kozmetika, za kemija ali za dom in pa na koncu še prehrana. Če pa pogledamo tortico v kosih, pa največ prodamo aluminijastih tub, malo več kot 70%, potem sledijo laminatne, nekaj je še plastike, ker smo v lanskem letu še prodajali plastiko, vendar to linijo smo prodali na Hrvaško, ravno tako tudi pločevink ne delamo več, linijo smo prodali na Kitajsko in mogoče samo za eno tako ponazoritev, koliko stane, ena nova linija stane tam od 8 do 12 milijonov evrov, mi smo pa 35 let staro linijo prodali še vedno za 2 milijone evrov. Naša proizvodnja, se pravi, sem rekla, aluminijaste tube, imamo 5 linij, potem laminatne tube, imamo 2 liniji in ravno smo nekako v postopku, da kupimo še eno laminatno linijo. To je slika iz proizvodnje, linije so izredno dolge, vroče je. Naslednji slajd je proces izdelave aluminijaste tube od rondelice do tube. Prva slikca ponazarja, iz česa nastane aluminijaste tube. Mi kupujemo take krogce, katerim se rečejo rondelice. Najbolj kvaliteten proizvajalec rondel je v Sloveniji, Talum. Vsi evropski proizvajalci aluminijastih tub kupujejo pač te rondelice od njih. Mogoče za zanimivost, da prezentacija ne bo tako dolgočasna, kaj pomeni polna rondelica pa rondelica z luknico. Če ima rondelica luknico, pomeni, da se bo z tega izvlekla ven tubica, ki ima, ko jo odpremo, na koncu odprtino. Je ni treba odpirati. Če je pa rondelica polna, to ima pa ponovadi majoneze, kečapi, je pa treba z zaporko ali z zamaškom prebosti luknico.
No, potem na naslednji slikici vidite že tube, ki so razvlečene, so srebrne. V nadaljevanju jih potiskamo in na zadnji sliki, kako izgledajo tube potiskane in pa že z zaporkami ali zamaški. Ko sem prišla v tubo, jaz nisem vedela, kaj je to zaporka, jaz sem vedno govorila zamašek. No, tukaj pa proces laminatne tube. Mi kupimo že laminat, ki ga potem potiskamo na našem tiskarskem stroju ali pa outsourcamo, če so pa velike količine, pa že od proizvajalca laminata kupimo potiskan laminat. Naslednja slika je, kako ta laminat zavarimo v dolgo cevko, to narežemo, zavarimo še ramo, damo zaporko in na koncu so spet tube. Kam večinoma izvažamo, pretežen del izvažamo v Evropo, v vse farmacevtska podjetja bivše Jugoslavije, potem v države bivše Sovjetske zveze, v Severno Afriko, Južno Ameriko, Azijo in zelo, zelo veliko tudi v Avstralijo. No, nadaljevala pa bom z evropskim projektom Valeur, katerega koordinira Tuba. Žal se projekt naslednji mesec, zadnji dan naslednjega meseca že zaključi. Sodelovati ali pa delati s tem projektom je bilo izredno poučno pa prijetno. Sam projekt je vreden 3 milijone, več kot 3 milijone evrov. Od tega nam je Evropa sofinancirala 1 755 000 in še nekaj evrov. Lasten vložek vseh partnerjev pa je bil 1 200 000 in še nekaj evrov. Če pa pogledamo, kako je bilo pri Tubi. Tubi del investicije v sam projekt je 1 100 000 in še nekaj evrov. Od tega nam je Evropa dala 619 370 evrov. Naš lasten vložek je pa skoraj 500 000 evrov. Tukaj so partnerji. Partnerji so 10 partnerjev iz 5 držav. Kar 3 so iz Slovenije, se pravi Tuba, potem je gospod Navodnik in pa Ilirija iz Ljubljane. Poleg sodelujejo še inštituti, kot je Fraunhofer. Danes sem ga zasledila, da je skoraj v vsakem projektu. Fraunhofer je eden izmed največjih nemških inštitutov, ima 16 lokacij po celi Nemčiji in mislim, da ima 17 000 zaposlenih. Potem naslednji inštitut je Univerza v Pisi. Ravno včeraj smo imeli tam sestanek za ta projekt in moram povedati, ko smo šli na ogled laboratorijev, da so bili tako katastrofalni, da sem danes, ko sem te vaše tukaj videla, sem rekla, o, to je pa tako kot clean room. V glavnem vpisi, po moje tisti laboratoriji že 30 let niso bili pomedeni, pri njih velja pravilo, bolje nastlano, to pomeni več se dela. Ker pa katastrofa. Da oni, in sem se prav zamislila, da oni delajo potem analize, LCA analizo še svoje ne znajo pospraviti. Ampak že tako je. No, potem je še inštitut Iris iz Španije. Potem je kot drugi za povrstjo je Serviplast. To je proizvodno podjetje v Španiji, ki dela te blisterčke za tablete, potem plastiko za recimo, ko v njih kupimo lahko šparo solato ali pa te pokrove za torte. Stvari iz plastike. Termoformira. Ja, termoforming. No, potem je Mlank, podjetje iz Nemčije, oni so naš dobavitelj sirotke. Dun je procesni inženiring iz Irske, Ilirija iz Slovenije, potem je Nutra iz Španije, ki dela podobne analize za Serviplast kot Ilirija za nas, gospod Navodnik, Fraunhofer, Unipi. No, tukaj je recimo vodstvena struktura celotnega podjetja, koordinator Tuba, potem so še, kdo je tehnični vodja, komercialni vodja. V glavnem vsi sledimo istemu, čim bolj, da dosežemo čim večji uspeh projekta. Na hitro sem partnerje v bistvu že predstavila. Blank, naš dobavitelj sirotke, proizvajalca končnih produktov Tuba Serviplast in pa spet ko bi rekla, uporabniki ali polnilci, recimo uporabniki Tub, Ilirija, Nutra medicinskih izdelkov in pa Mlank izdelkov za prehrano.
Zdaj, kakšna je vloga Tube v tem projektu? Prva in taka zelo pomembna vloga je vodenje in koordiniranje projekta. Potem sodelovanje pri konstrukciji stroja za nanos sirotke. Nanos sirotke in proizvodnje laminata. Izdelava laminatne folije in tub z veiler materialom in pa potem, da poskrbimo za komercializacijo proizvoda. Ta zadnja točka je za nas zato bo zelo pomembna, ker mi nismo šli v projekt samo zato, da bomo dobili nek denar, potem bo pa vse to zamrali, ampak ker smo mogli tudi 500 000 dati, hočemo, da smo uspešni. Pred enim mesecem, v maju, smo bili na sejmu Interpak s projektom in tam smo dosegli zelo, zelo pozitiven odziv. Na internetni strani od Interpaka bomo predstavljeni tudi kot oseba meseca. Tam so nas našli tudi razni polnilci. Začeli smo testirati z, ne vem, če poznate, ekokozmetiko Veleda, to je nemška kozmetika. Oni že testirajo naše tube, pač ravno kar so začeli. In če bo vse v redu, bomo šli en korak dalje. Želijo si naših tub. Potem testiramo tudi v Italiji, v velikem kozmetičnem podjetju, ki se predvsem ukvarjajo s polnjenjem barv, lakov, gelov za lase. Glavno, želimo, da ta tuba pride na trg, da bo en rezultat. No, zdaj, če začnemo sploh, kaj je sirotka. Vsi vemo, da je sirotka stranski proizvod pri proizvodni sira, ki vsebuje 7% suhe snovi in od tega 13% beljakovin. V svetu ali v Evropi se je 40-50% od 50 milijonov ton na leto proizvedene zavrže. Sicer to je že malo star podatek, še z leta 2008, ampak vse je to neko merilo. Raziskave pa so pokazale, da sirotka omogoča zelo kvalitetno kisikovo pregrado. Se pravi, nove možnosti v uporabi v embalaži. Zdaj, kaj to pomeni kisikova barijera? Sirotka preprečuje, da bi bil vdor kisika skozi pač katerokoli folijo in preprečuje, da bi tisto polnilo, ki je v tubah ali pa kjerkoli druge, da bi oksidiralo, da bi spreminjalo svoje karakteristike. Zdaj, tukaj mislim, da internet ne dela, ne? Ker je en filmček od spode, ampak okay, to si lahko tudi, če greste na našo internetno stran, v bistvu na Veiler internetno stran, ta filmček ogledate tam. Kaj smo naredili v tem projektu? Običajna folija, ki vsebuje kisikovo pregrado, vsebuje EVOH, to pomeni etilen vinil alkohol. To je derivat, kako se že reče po slovensko? Bencina, pač umetna sestavina. Mi smo pa to nadomestili z sirotko. Vidite, prvo sliko, ki je rdeča, je EVOH, na drugi sliki pa je sirotka. Imata pa podobne, če ne že iste, karakteristike. Predno se je začel Veiler 2 projekt, je bil že 3 leta trajal tudi Veiler 1 projekt. In kaj je bilo doseženo v tem projektu? Na materialu je bila razvita formulacija premaza. Potem na procesu je bilo konstruiran demo stroj, ki ga vidite na sliki, to je proti temu, kar imamo zdaj en mehen pajkalček. Potem sirotka je bila nanešena na PVC in pa PET film. Že takrat se je prijavil patent, kateri pa se je v tem drugem projektu razširil. Najprej je bil samo v Evropi, sedaj ga imamo pa že na Japonsk, pač na Japonskem, Avstraliji in v Ameriki. Poleg tega imamo pa tudi na vse to trademark v vseh teh državah. Pri validaciji se pa z LCA analizo dokazali, da je 15% manjši vpliv na okolje. In pa tudi izvedena so bila različna testiranja in tudi v
pakiranju prehrane in pa tudi delno na kozmetiki in vse to je bilo tudi validirano. Kaj so cilji, naslednji slajd, kaj so cilji tega projekta? Prvi in najbolj pomemben cilj je doseg industrializacije. To nam tudi, ko smo imeli recimo sestanke na Evropski komisiji, so nam vedno govorili, da je pomemben produkt, proizvod, ne toliko raziskave. Potem drugi cilj je, da dobimo čim več raznovrstne embalaže, ki bo ustrezala vsem zahtevam izboljšanju notranje pregrade, da bomo imeli čim več proizvodov, produktov, kateri bodo uporabljali to folijo. Potem proizvodnja popolnoma na biološki osnovi prevlečenih materialov z izboljšenimi lastnostmi notranje pregrade. In pa prikazati potencial Vailaer folije kot trajnostno in učinkovito rešitev embalaže za občutljive proizvode, kot so hrana, kozmetika, zdravila. No, tukaj imam samo skico tega našega novega stroja. Stroj je dolg 26 metrov. V prvem delu se nanaša sirotka, tekoča sirotka se aplicira na folijo, potem čez ta dinozavrski hrbet se folija z infrardečo svetlobo suši in na koncu zopet navija pač na kolut. Sedaj sledi še, ampak to čez ene dva meseca bomo šele imeli še laminatna enota, s katero bomo lahko sami laminirali različne folije med seboj. No, to so bile slike prve folije, ki se je potiskala v tubi in potem tudi prve tube, katere so bile testirane. No, mogoče par slika, kako v Iliriji to testirajo. Tube smo napolnili s pasto za zobe, del kremo in depilacijsko kremo. Aha, tle bi mogla pa jaz, da tole zadnjo ali nejo ven. Vsi ti tri izdelki so uspešno prešli testiranje. Zdaj smo naredili tudi že nove tube, nov lot tub in jih Ilirija že testira. Poleg tega imamo že na laminat in za tubo technical data sheet. Naslednji teden ali pa čez 14 dni se bodo poslali tube na Madžarsko, da bomo dobili vse migracijske teste. Univerza v Pisi nam dela LCA pa vse te okoljevarstvene papirje, tako da bo v koncu projekta v bistvu izdelek popoln tudi glede dokumentacije. Mogoče za konec še prednosti tega materiala. Primerjali smo stroške tega materiala na bioosnovi z materialom, z laminatom, ki vsebuje EVOK barjero in smo prišli do tega, da je cena primerljiva, če ne že kar enaka, kot z običajnim laminatom. Oglični vtis je precej nižji v primerjavi z EVOK-om. Nov laminat prav tako lahko omogoča podaljšan rok uporabe pri pakiranjih. Lažje recikliranje je, čeprav to še ni popolno recikliranje. Se ne da, ker je pač polietilen pa poliester vmes, ampak se pa saj, ker je vmes sloj sirotke, saj lahko na polovico razpade na dva kosa laminata, ker drugače laminat, ker je ves sintetičen, ne more razpati. Tako pa saj na dva dela lahko razpade, ker je vmes naravna pregrada. Potem uporaba v kozmetiki, farmacevtski in pa živilski industriji in pa seveda nižja poraba energije. Kakšne so priložnosti? Trend v svetu je, trend je vedno strožji predpisi za recikliranje. Trenutni materiali, te večplastni laminati, se težje ali se sploh ne reciklirajo. Okoljevarstveno zavedanje potrošnikov je vedno večje, tudi potrošniki si želijo vedno več ekoloških izdelkov. Veliko priložnost pa mi vidimo v kozmetični industriji zaradi močnih preferenc potrošnikov z ekoembalažo. Naša pričakovanja so pa biti prvi na trgu s tovrstno embalažo,
nakup v nadaljevanju, nakup 5 linij za proizvodnjo laminatnih tub v roku 5 let, povečanje zaposlenih za 30 oseb v roku 5 let, vsekakor povečanje prodaje in pa postati ponudnik raznovrstne embalaže, da prodajamo laminat s sirotko in prav tako tube s sirotko. Ne samo tube, ampak tudi laminat recimo za druge proizvajalce tub ali pa še kakšen drugovrsten laminat.